Sedaj pa k besedi vabim gospoda Janeza Pajerja, predsednika območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo, Krasa in Brkinov, Sežana. Spoštovanjem vsi navzoči, predvsem pa učenci in dijaki. Sicer pa, dragi, zgodovina, danes je vaša ura domoljubja. Zgodovina je mati prihodnosti. In delček zgodovine je tukaj v tem parku v obliki spomenikov tudi postavljen. Ampak o temu kasneje. Če hočemo ohraniti zgodovinski spomin, se moramo vrniti malo v preteklost, daljno preteklost, celih dobrih 170 let, ko se je na podobnih zborovanjih slovenski narod srečeval leta 1848 v tako imenovani pomladi narodov, kjer je prvič skozi čitalnice in druga društva zadonela slovenska pesem in mila slovenska beseda. To se je nadaljevalo tudi v raznih taborih, ljutomerski in na Krasu tudi na Kavcu pri Pivki. Veliko domoljubje takratnih prebivalcev, Slovencev, je bilo pač v Habsburški monarhiji tako ali drugače zatirano. Ni se ga dalo izvrševati in izkazovati tako, kot ga lahko danes. Po propadu Habsburške monarhije, odnosno Avstro-Ogrske, s prvo svetovno vojno, je slovenski narod ostal sam. Ni vedel, ali bi šel pod Germane, ali bi šel pod Slovane. Odločitev je bila težka. Namreč Germani so nas 1000 let zatirali od Karantanije naprej. Samo spomnimo se Bavarcev. No, odločitev je bila, da gremo pod Jugoslovane, kraljevina SHS, kasnejša kraljevina Jugoslavija. Ta odločitev je bila sicer za slovenski narod boleča. Zgubili smo Koroško leta 20 s plebiscitom. Politika svetovnih sil je bila močnejša kot pa majhnega naroda želja. Zgubili smo tudi del primorskega življa in njegovega nacionalnega področja. Tudi to je bilo zelo hudo. Požig Narodnega doma v Trstu leta 20 je fašizem samo še stopnjeval teror nad Slovenci. Vendar slovenski narod je uporen narod. Tako majhen, kot je številčno in geografsko, je ena svetinja v Evropi, pa tudi druge po svetu, ki je ohranil svoj jezik, specifičen, arhaičen jezik, ki ima dvojino. To je bogatstvo tega naroda. Vendar ta narod je uporen. Če bi bilo generala Maistra, takoj po vojni 1819, bi izgubili tudi Južno Štajersko. In če ne bi bilo Tigra, ki se je upiral dobro desetletje fašizmu in je dejansko bil zametek osvobodilne fronte in kasnejših partizanskih enot. Če ne bi bilo vsega tega, danes tukaj ne bi stali. Epopeja, enobeja, spomenike vidite tukaj,
je dejansko dala slovenskemu narodu temelje državnosti. Nekdo pravi, da je Slovenija postala država leta 91. Ta ima zelo slab zgodovinski spomin, to je politikanstvo in tega zavedni Slovenci ne bomo nikoli priznali. Slovenija ima temelje v osvobodilni fronti slovenskega naroda, v Kočevskem zboru poslancev in prvi vladi v Ajdovščini leta 45. To so temelji, na katerih smo gradili našo sedanjost, odnosno takrat prihodnost. Dobili smo določeno suverenost, ki je sicer omejeno, v federativni skupnosti smo imeli vlado, imeli smo parlament, skupščino, ostali atribute, ki jih ima redna država, pač ne. To je bilo finance, vojska in tako naprej, pa v federativnem smislu. Vendar bila je republika, bila je država z omejenimi možnostmi. Jugoslavija ni bila mačeha. Jugoslavija je bila država, to vam mladi govorim zato, ker sem tam se šolal, zrastel, tam sem ekonomsko uspel in kot domoljub sem bil vedno pošten in nikoli zaničevan. Jugoslavija kot federacija je spoštovala raznolikost večštevilne nacionalne države do neke meje. In ta meja je na žalost prišla leta 80 po smrti voditelja Tita, se so stvari spremenile. Velikosrbski šovinizem, ki je že iz stare Jugoslavije, kraljevine, tlev, se je v tistih letih, desetletju, še razplentel. Tega vi niste doživeli. To je za vas zgodba, zgodovinska. Vendar vam moram povedati, da poizkusi, da nam vzamejo edino, kar nam lahko, to se pravi jezik, suvereniteto kot naroda, so propadli. Tako imenovane jogurtne revolucije v Srbiji so bile mišljene prenesti tudi v Slovenijo. Tukaj imamo predstavnike milice, sedanje policije, ki so leta 1989 preprečili, da bi horde teh velikih, velikosrbskih nacionalistov udrle v Slovenijo in naredile nered. No, in od takrat se je zadeva začela tudi v zavesti slovenskega naroda spreminjati. Ugotovili smo, da ni več življenja v tej skupnosti in pripravljali smo se na samostojnost. Samostojnost, ne odcepitev. Namreč samostojnost, samostojno odločanje je bilo že davnega leta 1974 določeno v naši ustavi, ki jo je Edvard Krdel čudovito, da tako rečem, spesno in spravil skozi skupščino beograjske, da tako rečem, čaršije. To so bile osnove, na katerih smo lahko pravno, mednarodno pravno se odločili za svojo pot. Vendar ta pot ni bila tako enostavna, kot smo pričakovali. Nažalost, poskus odzema orožja leta 90, teritorijalni obrambi, nekateri pravijo, da smo bili razoroženi, še sedanji veliki politiki, visoki politiki to govorijo, ampak vemo zakaj, ker imajo svojo korist.
nismo bili razoroženi. Vse tisto orožje, ki smo ga imeli in še kasneje, ki smo ga pridobivali iz vojašnic, je prišlo prav v uporu. Plebiscit konc leta 90, 23. decembra je dejansko pokazal, kaj slovenski narod želi. 90% volilnega telesa in malo manj se je odločilo za samostojno pot v državnost. To je fantastičen, fantastičen rezultat in to je bil tudi za nas, ki smo bili takrat teritorialci in miličniki, temelj, da smo morali to odločitev kasneje v juniju braniti z orožjem. Branili smo ga tako, kot nam je narekovala vest. Presenečenje 26. junija z nastopom jugoslovanske armade iz Bistrice in Pivke je bilo ne za nas, teritorialce in ličnike, presenečenje. Presenečenje je bilo za nekatere politike. Spomniti vas moram, neka dilema še vedno obstala. 25.6., to je na jutrišnji dan, dan državnosti, je skupščina vseh treh zborov sprejela zelo jasen, zelo jasno ustavno listino o samostojnosti države Slovenije. O polnoči nismo bili več 25. na 26. del Jugoslavije. Bili smo samostojna država. 26. je bila agresija JLA na samostojno državo. Čeprav politiki zaradi svojih interesov, namreč ne sodzovali so čudovito proslavo 26. zvečer, so to popeštali, zamočali in za njih je uradni dan vojne 27.6. Ampak zavedni Primorci, ki smo doživeli vse te stvari, nam ne nasedamo na to. Naš častni, veličastni spomenik v Divači to prikazuje. V Divači, kjer je prvi strel v vojni za Slovenijo, samostojni državi, prosim vas, razgasitev je ena stvar, ki jo je razgasila ekipa na Trgu revolucije v Ljubljani. Razgasitev samostojnosti v parlamentu je pa pravna utemeljena stvar. Torej, napadena je bila suverenost nove države Slovenije. Primorci smo bili tisti, ki smo doživeli ta udar. Za nas to ni bilo presenečenje, ampak samo reakcija obran tisto, kar se je večinski narod na plebiscitu odločil. Boji, ki so potekali kasneje, so bili pošteni. Tako pošteni, kot lahko rečemo nesmisel v vojni. V vojni ni poštenosti, v vojni je kdo koga. Vendar visoka morala branilcev suverenosti, svobode je tukaj dejansko pokazala, da obvladamo situacijo in smo jo. Čeprav vrh koordinacija, tako imenovana republiška, ki naj bi vodila te zadeve, je dejansko spustil stvari iz rok, odnosno še slabše. Narekoval je nerazumna povelja, ki niso bila vojaška povelja z pismenimi depešami, ampak telefonsko ukazovanje. Hvala Bogu, da tako rečem, da smo imeli kader na nižjih nivojih, ki je bil vojaško šolan, ki je vedel, kaj pomeni ukaz in kako ravnati v tem ukazu. Zmagali smo z minimalnimi žrtvami na Primorskem. 5 ranjenih, nobenega mrtvega. To je bila veličastna zmaga, ki je v zgodovini tako mehkega naroda pomembna. Kajti zmagati
proti tako veliki sili, kot je bila jugoslovanska armada, ni bilo enostavno. In zmagati, ne da bi ubijal brez povoda še do včeraj svoje otroke, svojih znancov, je pa še večjo človeška moralna zmaga. In to smo naredili. Dragi dijaki in drage učenke, vidim, da prihaja vaš čas. Letos je bilo grozno. Jutri boste praznovali dan državnosti. Počitnice so pred vami. Upajmo, da ne bo nobene bolezni, da boste lahko svobodno se gibali na prostem in tudi v vaših prizoriščih, kjer se lahko zabavate. Kajti ta karantena vam je nedvomno pustila posledice, ki jih bo ta generacija nedvomno čutila. Dragi vsi navzoči, hvala vam za to prisotnost, za malo daljši poduk iz zgodovine, vendar zgodovina, kot sem že rekel, je mati prihodnosti. Kdor zgodovine ne spoštuje, ta tudi prihodnosti ne bo imel. Hvala lepa.